Ali lahko strasten preganjalec kristjanov postane največji misionar vseh časov? Zgodba svetega Pavla, apostola narodov, je neverjetna. Saval se je rodil v Tarzu, mestu rimskega cesarstva v današnji Turčiji, in je bil rimski državljan. Hebrejsko ime Saval je dobil po velikem izraelskem kralju, rimsko ime Pavel pa pomeni majhen. Bil je pravi jud, obrezan osmi dan, sin judov, farizej. Natančno in z navdušenjem je izpolnjeval zakone, nasprotoval je nastajajoči cerkvi. Tako rekoč obseden je bil s preganjanjem kristjanov. Zasledoval jih je povsod, vse do Damaska. Na poti ga je oslepila močna svetloba in Pavel je padel na tla. O tem dogodku lahko beremo v apostolskih delih, Pavel pa ga omenja tudi v nekaterih svojih pismih. Jezus je nepričakovano vstopil v Pavlovo življenje in ga iz preganjalca spremenil v apostola. Sijaj ostalega ga je oslepil. Po treh dneh je bil Pavel krščen in znova izpregledal, tako s telesnimi kot z duhovnimi očmi. Saval je postal Pavel. Od tistega trenutka je postal neutruden pričevalec resnice. Sam Jezus ga je poslal med pogane, med narode. Od tud tudi naziv apostol narodov. Pavel se je podal na tri velika misijonska potovanja. Prepotoval je več kot 15.000 km in ustanovil skupnosti na Cipru, v Grčiji, Turčiji, Mali Aziji ter po nočnem videnju prišel do Makedonije. Doživel je brodolom, pretepli so ga, kamenjali, tvegal je, da ga ubijejo. Da bi ohranil stik s skupnostmi, ki jih je ustanovil, je napisal 13 pisem in skupnosti med svojimi potovanji pogosto obiskoval. Na tem maratonu je bil neutruden. Obiskal je Troado, Filipe, Korint, potem pa še Mitileno, Milet, Rodos, Cezarejo in še enkrat Jeruzalem. Smo leta 58. Pavla aretirajo v Jeruzalemu. Pritoži se cesarju, saj je rimski državljan. Zato ga odvedejo v Rim, da bi mu tam sodili. Zadnje potovanje ni bilo brez težav. Vključno s brodolomom na Malti. Pavel je v Rimu 2 leti preživel v hišnem priporu. Živel je v zastraženi hiši, lahko pa je oznanjeval. Nekaj let pozneje so ga znova aretirali zaradi novih obtožb, toda tokrat so ga odpeljali v zapor. Leta 67 je, potem ko so ga prijatelji zapustili, umrl mučeniške smrti. Bil je obglavljen.